Dobrodošli, najto pleje pozdravljeni. Danes imamo na programu drugi del predavanja o prehrani. Predaval bo Tim Podlogar, povedal bo nekaj o sebi, morda tudi nekaj o tem, ker ste nekateri novi, kaj smo počeli in kaj je predaval prejšnji teden. Imamo še povej prav, vedeš. In prejšnji teden je zamajal precej naših zakoreninjenih prepričanj in vse nas prepričal, da je bil obisk tega predavanja zelo smiselen. Upam, da boste uživali. Mi prejšnji teden smo, prepričani smo, da bomo tudi tokrat. Tema je tokrat večkrat bolj športno usmerjena ali kako iz telesa spraviti čim več. To, kar športnik razmišlja noč in dan. Ne, ker vse posveti rezultatov. To je prvi del, ta drugi del bo potekal v garderobi in to je, tam bomo razdelili drese za kolesarsko društvo Felixi, za tiste, ki ste jih naročili. In, a misliš ti, da bo reč le? Bomo videli na koncu, mogoče tle le več prostora. Okay. Nataša jih ima. Nataša jih bo razdelila. Tam, kjer bo ona, tam bomo delili. Tako da, tisti, ki ga je naročil, ne je domov. Ne, naj vzame dres, ker bo ena pot pa španjal, pa še kaj. Uživajte. Pravi bom pozdravljeni skupaj. Danes bomo govoriti o prehrani športnika in hidraciji športnika. Prej pa začnem, naj povem, da si je posnetek prejšnjega predavanja na internetu objavljen na YouTubu. Danes ali pa jutri, posrednosti jutri, bo tudi objavljen na slednjih stranih kolesarskega društva, torej telexi.si, torej tisti, ki te zadnjič manjkali, ga lahko tudi še enkrat, ga lahko si posnetek lahko gledate. Tako da vabljeni. Najprej pa da se predstavim, tisti, ki ste novi, sem Tim Podlogar, študent kineziologije na fakulteti za šport. Pravzaprav študij končujem. Jeseni podhajam po vsej verjetnosti v Veliko Britanijo, kjer bom nadaljeval študijem športne znanosti na Univerzi v Birminghamu, kjer se bom po vsej verjetnosti osredotočil ravno na prehrano športnika in pa fiziološke procese, ki se dogajajo v našem telesu. Sicer pa sem športnik, dolga leta sem bil član jadralne reprezentance Slovenije, pa v zadnjem letu, kar sem končal svojo jadralno kariero, pa se ukvarjam predvsem za vzdržljivostnimi športi, torej z kolesarjenjem in pa tekom na smučeh, predvsem z enim razlogom, to je, da nekako spoznam posamezne športe, vzdržljivostni šport kot tak in poskušam povleči in boljše razumeti. Poveži neke sporednice z znanostjo in vse skupaj boljše razumeti, namreč neka teorija in pa praks se veliko krat močno razlikuje. O čem bomo danes govorili? Ker smo prejšnji teden govorili o tem, o neki zdravi prehrani običajnega človeka, kaj je dobro, kaj ne, kaj resnično potrebujemo za naše preživetje in za vsak danes življenje, je to predvsej drugače v svetu športa. Za vas sem pripravil pet tem. Najprej si bomo pogledali, kaj trenutno pravi usmernice v športni prehrani, kaj pravi večina znanstvenikov in večina nutricionistov. To bo precej strokovni del. V drugem delu se bomo pogledali, kaj jaz mislim oziroma kaj se nekako nakazuje, da se bo v prihodnosti v svetu športne prehrane zgodilo. To bo zelo povedano s tistim, kar smo govorili prejšnji teden. V tretji temi bomo govorili o tem, koliko kdaj in kaj piti med vadbo in tekmovanjem. In ali je dehidracija resnično problem. Potem se bomo dotaknili prehranskih dodatkov, kateri so dejansko imajo neke učinke, učinkujejo naše telo in kateri so le neka marketinška poteza nekaterih proizvajalcev, da bi iz nas iztisnili še dodatne evre. Potem pa čisto za konec se bomo nekaj besedno merili dopingu in pogledali, kaj se lahko z nami zgodi, če se poslužimo nekih sredstev in kaj pa se vedno si še vedno dodaja v športu, v vrhunskem športu. V športu je nekako vse do prehrane, športne prehrane, želimo športnika pripraviti v te mere, da bo imel med samo vadbo oziroma med tekmovanjem kar največ energije in da bo kar
hitreje, čim hitreje v sada svetu vzdržljivostnega športa prišel do cilja. Po eni strani pa želimo preprečiti dogodke kot je ta, da nekaj metrov, nekaj 100 metrov pred ciljem športnik pade po tleh, ne zaradi poškodbe, temveč zaradi pomankanja energije. To je zelo nek primer, kako se ženska trudi, da pride do cilja, po vseh štirih bo šla nekako ni poškodovana, po nekaj po dve urah po sami tekmi bila že čisto na običajni kondicije, normalno se lahko premikala. Problem je bil, da so njene zaloge ogljikovih hidratov, ki jih imamo v Sloveniji, ki jih imamo v telesu v omejenih količinah, pošle. In temu se reče sicer hitting the wall v angleščini oziroma bonking, oziroma pride do tako imenovanega v slovensko tekaškega zidu. In to želimo, poleg tega, da povečamo zmogljivost športnika, tudi doseči, da se to preprečimo, ko načrtujemo prehranski plan športnika. Zdaj, če smo prejšnji teden govorili, da so nekako ogljikovi hidrati na nek način naši prehrani nepotrebni, da nekako človeško telo nima potreba po ogljikovih hidratih, se nekako v športu vlada popolnoma drugačno prepričanje, zaradi tega, ker naše mišice zelo dobro znajo izkoristiti ogljikove hidrate, tudi brez prisotnosti kisika, brez da bi dihali, brez teličnega dihanja, lahko ogljikove hidrate uporabljajo za proizvajanje energije, torej za naše premikanje. Problem pa je, kot sem že zadnjič omenil, da te ogljikove hidrate mi zelo težko hranimo v telesu. V telesu jih hranimo v obliki glikogena. Glikogen je zelo dobro razvejena molekula, ki združuje več sladkornih molekul glukoze. Nekje v telesu ga imamo shranjenega na teh mestih, pravzaprav v večjih mestih, ampak v osnovi v mišicah, kjer ga je nekje 400 gramov in pa v jetrih, kjer ga je nekje 100 gramov. To nam predstavlja energije za okoli 2000 kalorij in če tisti, ki nekako dajste računo in porabo kalorij, ste najboljši ugotovili, ki najboljši ugotovili, da recimo na športni prireditvi, na nekem tekmovanju, recimo maratonu, športnik porabi bistveno več kalorij, kot je recimo samo 2000 kalorij, pa še to je 2000 kalorij shranjenih samo v vrhunskem športniku in ne v nekem rekreativnem športniku. Zato je bistvenega pomena, da bodi si te zaloge sproti dopolnjujemo, ker pomankanje tega glikogena zmanjka, tako prijeti nastopi tako imenovanje tekaški zid, kar ste videli prej. In v športu prehranjanja se trenutno vse vrti okoli tega, da to preprečimo in oziroma, da pač te zaloge imamo ves čas napolnjene in potem mu tudi zdaj v nadaljevanju govoriti. Ko gledamo prehrano športnika, najprej pogledamo in mu izračunamo navadno, kakšna je njegova dnevna poraba energije. To ugotovimo na podlagi tega, kako aktiven je, koliko ur aktivnosti ima, glede na njegove telesne značilnosti. Stvar je lahko zelo zapletena, torej laboratorijsko stvar že ločemo, lahko pa uporabimo neke zelo enostavne formule, ki jih najdete v raznih knjigah na internetu, tudi vaši merilci srčnega utripa vam navadno v tistim programski opremi tudi to znajo izračunati. Potem, ko imamo to dnevno porabo energijo športnika, pogledamo in se osredotočimo na vnos ogljikovih hidratov, kakšne so pred njegove potrebe, ker je pač smo videli, če nam teh ogljikovih hidratov kar nekaj manjka, ves čas jih moramo vnašati, da se ne pride do nekakšnega pomankanja. Če jih ne vnašamo, pa je problem in se vse vrti okoli ogljikovih hidratov. Potem naslednja stvar, ki jo odštejemo od tistega dnevnega kaloričnega vnosa, so beljakovine. Beljakovine so izredno pomembne v svetu športa, namreč naše mišice so sestavljene v večji meri oziroma pretežno iz beljakovin in če teh ne vnašamo v naše telo, bo nastal problem. Poslabšena bo regeneracija, poleg tega bomo izgubljali mišično maso, kar pa seveda ne bo prinesel rezultatov, ki si jih mi želimo. In kar ostane, in tega je zelo malo, v dnevni porabi energije naj bi predstavljali maščob. Zdaj, vprašanje je, koliko ogljikovih hidratov, če se vrnem spet na začetek, na posamezno temu se bom spet potem vrnil, koliko ogljikovih hidratov potrebuje športnik med vsakodnevno aktivnostjo in nekako se razvili na najboljšnjo podlagi nekih testiranj, nekih znanstvenih dognanj, koliko naj bi poprečen športnik
poraz potreboval energije v dnevu, in če vidimo recimo minimalno fizično aktivno človek, naj bi potreboval, torej manj kot 3 ure tedensko, naj bi potreboval nekje 2 do 3 grame ogljikovih hidratov na kilogram telesne mase na dan, medtem ko recimo ekstremno visoko aktiven športnik, ki trenira več kot 4 do 6 ur na dnevno, pa naj bi potreboval 10 do 12 gramov na kilogram telesne mase. To vse varira ne samo od same aktivnosti trajanja, ampak tudi od intenzivnosti. Del kot odločiti, navadno vam bodo vaši merilci srčnega utripa povedali, kako intenzivno so delali in na podlagi tega bo tudi nekako si lahko izračunali, koliko dejansko potrebujete glukoznih hidratov. Jaz sem to malo preračunal za primer 75 kg moškega ali pa žensko, kako koli že, in pogledal uporabo, koliko bi to naneslo glukoznih hidratov v gramih, pač vidimo tukaj od 150 pa celo do 200 plus, kar predstavlja recimo 3600 kalorij oziroma 1200 nekaj testenin, če sem nekih suhih testenin še ne kuhali, tako da dobite nek občutek, koliko naj bi zaužili testenin, kakšne količine so to. In to je pač v fazi, tako živamo v fazi, ko se pripravljamo na tekmovanje tedne, mesece, dni, pred tekmovanjem, nekako tako veljajo priporočila. Potem pa nastopi faza čisto zadnjih nekaj dni pred tekmovanjem, ko mi želimo, prej smo govorili o glikogenu in zaloga, ko meni vsem malih rekreativnih športnikov bolj prazna zaloga glikogena, da ima manjša sposobnost hraniti tako glikogen. In bistvo je, da mi tekmovalca, športnika na tekmovanje pripravimo tako, da ko štarta on z neko pomembno aktivnostjo s svojim tekmovanjem, pa naj bo to recimo maraton Franja, lahko pa je neka društvena vožnja tedenska, recimo od našega kolesarskega društva, ko enkrat tedensko grete na daljšo turo, recimo na zadnjo soboto ali nedeljo ste bili na Črnivcu, prej pa ste recimo kolesarili tedensko, ne vem, 20, 30, 40 km, potem pa kar naenkrat naredite neko daljšo turo in takrat nujno potrebujete dodatno energijo, da boste čim prej prišli cilja. In v znanosti se je veliko govorilo v zadnjih desetletjih in raziskovali, kako najboljše zapolniti te zaloge glukoznih hidratov v telesu. Sprvo so nekako kombinirali, da je potrebno, vsaj logično je slišati, da enostavno zmanjšuješ intenzivnost pred tem dve, ko je nastopi tekmovanje in povečaš vnos glukoznih hidratov. S tem bi nekako naj dosegel, da bi povečati naše zaloge glikogena. Nekako se je izkazalo, da to ni čisto res in da je čisto enako in dobro, če samo zadnji dan pred tekmovanjem začneš uživati povečeno količino glikoznih hidratov. Ampak to ni edina metoda in zdaj vam bi predstavil 5 metod, ki so zelo pogoste in so znanstveno potrjene, tudi približno vemo, kaj lahko pod njih pričakujemo. Tukaj bi šel čez vsako posebej, pogledali bomo, kdaj so, kdaj je kakšna primerna in zakaj je kakšna boljša kot druga. Najprej bi začeli z zelo praktično metodo, ki športnikov vzame kar 6 dni pred samim tekmovanjem. Že naprej povem, tukaj imate na desni strani nekako o nekih vrednostih, nekako nima vez o kakšnih notah, je vrednost, koliko pač naj bi človek potem imel zelo glikogena na voljo. In že tukaj vidimo pač, da je ta ena iz najbolj učinkovitih metod, potem pa je pač zadnja kot najmanj učinkovita. No, kako ta metoda izgleda, ki traja 6 dni? Prve 3 dni vi popolnoma umaknete iz prehrane v glikogenih hidratih. Torej to, kar smo govorili prejšnji teden, v drugem delu, za druge 3 dni, pa naredite obratno zgodbo in popolnoma umaknete maščobe, zmanjšate vnos beljakovin celo in povečate vnos glukoznih hidratov na maksimum. Problem te metode je, prva je ta, da traja 6 dni, drugi pa je, da prve 3 dni boste vi zelo utrujeni. Namreč vaše telo bo kar naenkrat porabilo, oziroma ne bo imelo na voljo več glukoznih hidratov, ki jih je sicer vajeno in vi boste utrujeni. Če ste namerali takrat trenirati z neko visoko intenzivnostjo, to ne bo mogoče in to vam lahko zelo slabo vpliva na vašo psiho, torej misli bodo, da nekako niste dobro pripravljeni, da ne gre, da zgubite energijo. Tudi ta metoda je zelo riskantna, čeprav je zelo učinkovita, zato je nujno potrebno stestirati mesece pred tem dogodkom, na katerega se pripravljate in odlagate ure in ure treninga. Potem so naslednje dve metode, ki sta po mojem mnenju najbolj
kar se tiče najbolj enostavne in tudi precej učinkovite. Prva je velika srednja intenzivna metoda, skupaj z zmanjševanjem količine treninga pred tekmo, torej da boste zmanjšali utrujenost, da boste čim bolj spočiti, povečate tudi vnos ogljikovih hidratov, iz nekje, če recimo v osnovi predstavljajo ogljikovih hidratov nekje 50-60% dnevne porabe energije, potem pridete nekje na 80%, to pomeni, da močno morate zmanjšati vnos maščob, skoraj da ni minimalno, pomeni recimo, jeste samo suhe testenine, brez kakšne omake, tudi posebej vidnosti boste morali zmanjšati vnos beljakovin. In je stvar precej učinkovita, 700 do 800, primerjavi z 800 do 1000, lahko dosežete precej dobre rezultate. Potem pa še metoda, ki meni najbolj všeč, visoko intenzivna aktivnost in visoko glikohidratna dieta, ta metoda traja samo 24 ur, oziroma nekako te 24 ur si morate dalje vzeti in je zato primerna za recimo vsakotedenske aktivnosti, ko recimo enkrat na teden potrebujete več energije kot sicer. A kaj naredite? V roku 24 ur pred štartom tistega tekmovanja naredite en šprint, ki je dolg 3 minute, recimo se zapeljete s kolesom do dobena, s polno močjo kolesarite 3 minute, se ustavite, gre se domov in se začnete po domače povedano nažirati z ogljikovimi hidrati. Naslednji dan bodo vaše zaloge precej polne, s tem boste in boste super dobro pripravljeni na samo tekmovanje. Potem četrta metoda, ki je zopet vidimo precej učinkovita, je visoko glikohidratna dieta za izredno malo maščobo. To je, da zadnje dni pred tekmovanjem, pred tekmo, osebe trenirajo 2 ure na dan, precej torej, pri neki srednji intenzivnosti ali ravno toliko, da se ne morejo pogovarjati in uživajo resnično visoko glikohidratno dieto, torej z nekje 10 do 12 grami glikohidratno kilogram telesne mase dnevno. Maščoba bo te dieti zopet skoraj da ni, ker enostavno ni prostora in ta dieta je z vidika polnjena glikogena zelo, zelo učinkovita. Problema sta dva pri tej dieti. Prvi je ta, da vi trenirate 2 ure na dan, en dan pred samim tekmovanjem. To pomeni, da se vaša utrujenost, namesto da bi bili spočiti in bi počivali, vi nekako ste lahko še bolj utrujeni, ne nazadnje tudi drnjenje, riti na sedežu najbolj še ni najboljše, da počnete čisto vsak dan in celo en dan pred nekim pomembnim eventom, nekim dogodkom. Drugi problem pa je, da s tem, ko popolnoma maknete maščobe iz prehrane, se zgodi tisto, kar se vi ne želite in sicer to, da zmanjšate sposobnost telesa, da porablja maščobo z energijo. Če ste prejšnji teden poslušali, sem vam rekel, da lahko maščobe popolnoma zadostijo dnevne potrebe po energiji, seveda, če na to telo privajeno. Vkolikor ni, pač je treba biti pozoren oziroma uživati samo ogljikove hidrate. In potem je še konec koncev več ali manj samo za primerjavo običajna dieta, torej da ne razmišljate o vnosu ogljikovih hidratov, da ne povečujete in samo nekoliko manj trenirate zadnjih dni. S tem boste zapolnili zaloge skoraj da polovično manj kot kakšno drugo od teh metod, tako da resnično kakšna izmed teh metod je zelo uporabna, vsako je dobro, da ste skrite, da vidite, kjer vam najbolj ustreza, najbolj enostavna je sigurno tretja, zdaj se boste poslužili prve, morda če greste na maraton Franja, drugo leto bi gotovo morda smiselno to testirati. Če smo se zdaj pogledali, kako je z predtekmovanjem, s prehrano športnika predtekmovanjem, nekaj dni predtekmovanjem, zdaj pa pogledamo obrok točno pred tekmo ali pa pred kolesarjem, ko greste na nek trening, kako to leže. Gotovo smo vam rekli, da nima potrebno pojesti zjutraj zajtrk, ponovali to nekje 3 do 4 ure pred samim štartom in da je zajtrk naj bo resnično bogat z ogljikovimi hidrati, namreč čez noč se bodo te zaloge glikogena nekoliko izpraznile in vi želite, da jih zjutraj zopet napolnite. In to boste dosegli nekje z obrokom, ki bo vseboval nekje od 140 do 350 gramov ogljikovih hidratov, kar je precej, 3 do 4 ure pred vadbo. Potem pa ste gotovo slišali, da zadnje 2 ure pred vadbo ne smete nič jesti, ker to ni dobro. Dejansko so to večkrat že znanstveno preučevali, ali to res ali ne, in ugotovili, da to nekako za nekatere ljudje to delno velja, za večino pa ne.
Če je problem? Problem je, da nekateri ljudje potem takoj, ko štartajo, imajo ali probleme želočne težave, ali pa njihova energija enostavno pade dol in enostavno ne morejo se več premakniti, njihova zmogljivost je tukaj naenkrat zmanjša in pač ne morejo doseči svojega cilja. To sami veste ali spadate v to skupino, za tiste, ki ne, ni problema, v glikovih hidratih 2 ure pretekma, 1 uro pretekma, 15 minut pretekma, ni problema, koliko to normalno prenesete in celo je priporočljivo za vas. Na drugi strani pa tisti, ki imate neke probleme, lahko poskusite z eno izmed teh teorij oziroma izmed teh rešitev. Najprej je, da se izogibate glikovim hidratom zadnjo uro pred vadbo, ne 2 ure zadnjo uro. Poskušajte, če vam delujete najbolj zelo, ta rešitev je zelo enostavna. Potem je ena zelo prebrisana rešitev, da zaužijete neko tekočino, bogato z nekimi sladkorji, 5 minut pred štartom. Namreč po štartu pri teh osebah se zgodi, da jim krvni sladkor močno pade in začuti utrujenost in s tem obrokom boste pač ta krvni sladkor tako na štartu dvignili in ta utrujenost se ne more pojaviti. Potem naslednjo se dosegnemo to, da je, da izbirate počasi prebavljive oblikovne hidrate znotraj teh 2 ur. Zdaj, kaj počasi prebavljive oblikovne hidrate so, to naj bi bila nekaj žita, žitni izdelki, nekaj, kar vidite, da ni procesirano in da je čim bolj naravno. Zdaj, za što deluje kar nekaj problemov, detalje ne bi šel, če deluje, deluje, vedeti pa možete pač morate točno vedeti, katera oziroma to prej sprobati točno določeno hrano. Ne da enkrat zaužite recimo vsemne kosmiče, drugič pa se pojeste, ne vem, testenine. Morda ne bo zadovala. Potem pa ne štartati tekme prehitro, torej ne se zahoditi na štart, če to mogoče, in pa med vadbo vaš čas spomladi prehitro hidrat. Z eno teh metod boste gotovo prišli skozi, pa namreč zaželeno je, da vi tudi tisti roku 2 ur pred vadbo zaužite oblikovne hidrate, namreč med vadbo, med tekmovanjem obstaja velika možnost, da vam izmanjka. Zakaj? Med vadbo je zaželeno, da uživate oblikovne hidrate, zato da bi pač tiste zaloge glikogena z njimi varčevali, porabili čim manj in da bi ves čas sproti našli energijo. Problem pa nastane, ne, enostavno bi bilo reči, aha, sedaj, če imam zaloge glikogena popolnoma prazne, potem enostavno veliko jem med tekmo in sem rešen. Ni problema. Problem je, ker ima naše telo en velik problem in to je omejitev metabolizma. Naše prebavila so sposobna absorbirati le nekje 60 gramov glikovih hidratov v eni uri. To pomeni, vse, kar boste vezli užili, bo ostalo v želodcu in vam bo lahko tam povzročila težave. Tudi bodite pozorni, to vam mogoče so želodcu težave, ali nekakšne koli druge težave povezane ravno s prevelikim vnosom glikovih hidratov. Tako da so se razvile nekakšne smernice glede na trajanje aktivnosti in koliko glikovih hidratov in kakšno vrsto naj bi zaužili. Če je aktivnost nekako krajša od 1 ure, glikovih hidratov niso potrebni. Oziroma nekako se doseže enak učinek s placebo učinkom, oziroma s nekim placebom, kot če bi uživali glikovih hidratov. Kaj ta placebo je? To je, da vi imate na kolesu recimo 2 steklenice, ena je sladka pijača in druga je navadna voda. In ko že pač čutite ali pa želite, čutite potrebo po energiji, oziroma se dobite, da boste vnesli glikovih hidrate, na mesto, da spijete tisti sladek napitek, ker enostavno samo date v usta, da naredite nek požirek, tekočine ne pogoltnete, jo premešate po ustih in izpljunete takoj. Efekt bo popolnoma enak, kot če bi to enostavno pogoltnili, te oblikove hidrate. To so dokazali že kar nekaj študij, zakaj se to zgodi, se natančno ne ve. Najbolj je to, ker pač telo misli, da mora vrčevati oblikove hidrate in pomidi, da nekako zaužijete jih. Misli, da ste jih dejansko zaužili in sprosti neke zaloge energije. To je stvar zelo učinkovita in predvsem dobra za tiste, ki želite nekako izgubiti nekaj telesne mase, zato ker s tem zmanjšate dejansko kalorični vnos. To nekako po sebi ne bo delovalo pri aktivnosti, ki daljša od 1 ure, zato pri aktivnosti, ki traja od 1 do 2 ur, nekako je priporočeno, da vi zaužijete nekje okoli 30 gramov glikovih hidratov na uro, se pravi vse skupaj nekje 60 gramov glikovih hidratov. To je vse na kakšni obliki, so varno so to glikovih hidratov, lahko to plotnica, gel, lahko se to pa samo sladka pijača. Pri aktivnosti, ki traja več kot 2 ure,
pa je potrebno vnašati ogljikove hidrate, sploh če gre neko za zelo intenzivno aktivnost, pač v maksimalni meri, kot je mogoče, torej nekje pri 60 gramih na uro, kakšni naj bo te ogljikovi hidrati. Nekako raziskave niso ugotovile nobenih razlik med beli ploščicami ali pa s nekimi energijskimi tablicami, ki si jih pripravljate doma, ali pa med nekimi napitki. Zato važno edino je, da so to nekako morda hitro razgrajajoči se ogljikovi hidrati. Poleg tega je zaželjeno, da vsebuje ta napitek, ta ploščica oziroma ta obrok, tako glukozo kot fruktozo. Prejšnji teden sem vam govoril o tem, da kako fruktoza je grozna, ker so edina jetra sposobna jo razgrevati. In ravno to je čar te dodatka fruktoze, namreč, ko mi želimo povečati na maksimalno mero absorpcije ogljikovih hidratov in metabolizem leteh, s tem, ko vnašamo tako glukozo kot fruktozo, zapolnimo vse možne prenašalce, tako tiste za glukozo kot fruktozo in na nek način še dodatno izboljšamo metabolizem ogljikovih hidratov. To, če pripravljate doma ploščice, kar je po mojem mnenju zaželjeno, točno veste, kaj je v njih, lahko uporabite kot sestavino, recimo kakšne rozine, kakšno sadje. Zelo preporočljivo daje precej fruktoze noter, poleg tega ali pa recimo med, tudi izvršno sestavino. Pa še precej dobre okuse. Potem pa imamo aktivnost, ki traja od nekje 5 do 6 ur, ker je nekaj za ultramaraton. Takrat je resnično, takrat je vse izkazalo, da ta omejitev 6 gram ogljikovih hidratov na uro nekako ne velja več in da lahko zadržite tudi celo do 90, takrat pa pač pojeste vse, kar je, takrat resnično potrebujete čim več energije. Zdaj se pa pojavlja eno vprašanje, ne? Če vi ves čas trenirate z vnosom ogljikovih hidratov, ves čas na vsako vadbo, poštevate smernice, se na nek način nerežirate s temi ogljikovimi hidrati, pripeljete posebej rekonstni telo do tega, da zna sicer odlično izkoriščati ogljikove hidrate, da jih zna odlično shranjevati. Problem pa je, ker enostavno pozabite, oziroma telo pozabi uporabljati energijo v obliki maščobe za samo tekmovanje. Zato so razvili tako imenovano teorijo treniraj nizko, tekmuj visoko, mišljeno je v tem smislu, da trenirate z praznimi zalogami glikogena, brez ogljikovih hidratov in ko nastopi dan tekme, takrat pa uporabljate ogljikovih hidratov. Podobno ena izmed teh metod, na nek podoben način po tej teoriji, uporablja tudi večina kolesarskih ekip pro tura v teh dneh, ko se pripravljajo na tur. Ravno včeraj sem bral, ko se pripravljala ekipa tima, ekipa Sky in se pripravlja po eni izmed podobnih metod, ko ga nekaj bom jaz povedal v nadaljevanju. In sicer, tukaj sem vam pripravil en primer enega dnevnega treninga, ki je treniralo naj bi se dvakrat na dan, to v vrhunskem športu, pač popolna stalnica. Jutranji trening naj bi bil dolg približno eno uro, naj bi kolesarili pri precej visoki intenzivnosti, koliko pač gre. Kaj bi s tem dosegli? S tem bi dosegli, da bi popolnoma zapravljeni te zaloge glikogena, ki jih imate. Skoraj da bi padli na koncu po treningu dol, ampak ne, popoldne, morate vi iti še na en trening, brez uživanja ogljikovih hidratov v tem času in v tem času, potem v drugem treningu, po drugem treningu naj bi se vaše telo bilo sposobno porabljati maščobe v večji meri. Dejansko se je prikazalo, da raziskave so pokazali, da je to res, da se metabolizem maščob potem po teh treningih poveča. Problem pa je, da vi ne morate v tem drugem treningu trenirati s tako visoko intenzivnostjo, kot bi lahko, če bi uživali ogljikove hidrate. To je nekako za samo zmogljivo športnika na tekmovanju, tam je tudi še metode zelo vprašljive, nekako še niso znanstveno potrdili ali dejansko delujejo v prid športnika ali ne. Potem pa nastopi obdobje po vadbi in gotovo ste slišali, ali pa po tekmi, gotovo ste slišali, da imate na voljo 2 ure, da uživajte prvi obrok z ogljikovimi hidrati, ker sicer bo vaša regeneracija močno poslabšena. Dejansko se je izkazalo, da to ni res in da je čisto vseeno, če zaužijete prvi obrok
nekje šele 3 ure ali celo 4 ure po končani aktivnosti. Kakšen ta urok bo? Ta urok nam vsebuje nekje 1 gram ogljikovih hidratov na kilogram telesne mase, zdaj bom govoril samo o ogljikovih hidratih, in to počnite vsako uro, se pravi, da štarte recimo 2 ure po vadbi, to prvih 2 ure zaužite 1 gram na kilogram telesne mase, recimo 70 gram ogljikovih hidratov, potem 7 ure zopet 70, pa 3 ure zopet 70, dokler ne dosežete tistega dnevnega priporočenega vnosa za ogljikove hidrate. Tako da, tisti, ki pa imajo, recimo, če imate pa vozite Tour de France, ko imate tekmo čisto vsak dan, je pa resnično se izkazalo, da je nujno potrebno, da vi zaužijete ogljikove hidrate čisto tako, čim prej po samizni aktivnosti, namreč zelo je glikogena spregled zelo nizko, na nizke vrednosti, da jih potem dvignete zopet na visoko raven, zaužite čim prej ogljikove hidrate in jih uživate čim dalj čas, da potem te vloge se čim prej napolnijo in da boste naslednji dan spet sveži. Koliko se da. Potem pa je nastopil, če smo zdaj nekako pokrili v področje ogljikovih hidratov, se zdaj se zatočimo na beljakovine. Prej sem že povedal, da nekako so beljakovine gradniki naših mišic in zato prehrani športnika ekstremno pomembni. Prehrani športnikov se je razvilo tri kupenih mitov o beljakovinah in tri bom tukaj naštel in podelal. Namreč mnogi športniki, tudi vzdržljivostni, si mu včasih želijo povečati količino mišične mase. In tem športnikom razno razni nutricionisti svetujejo, uživajte beljakovine v ne vem kakšnih ogromnih količinah. Izkazalo se je, da več kot 22 grama na kilogram telesne mase beljakovin dnevno ne bo prineslo nobenih dodatnih rezultatov. Sicer nekoliko drugačno od splošnega prepričanja ogljikovih beljakovine se, če jih zaužite v večji količini, se bodo pretvorili najprej v ogljikove hidrate, potem pa v maščobe. Tako da ni popolnoma nobenega efekta, če vi dodajate v prehrano tako velike količine beljakovin, sploh iz tega vidika, ker so ogljikovi hidrati tako pomembni in okolikor boste vi pač beljakovine zamenjali, povečali vnos beljakovin, boste morali nekaj narediti redukcijo na posebnosti pri ogljikovih hidratih, kar pa ni zaželjeno. Potem naslednja stvar je prehranski neki svetovalci, že zelo z veseljem prodajajo tako imenovane praške z beljakovinami, sirotkine beljakovine oziroma whey, vas piše na teh škatlah. Nekako raziskave so pokazali, da te beljakovine niso prav nič bolj učinkovite kot recimo tunina ali pa beljakovine v nekem mleku ali pač nekaj drugih izdelkih. In še en mit je, ki morda je posebnostno že bil že uvržen oziroma ga že poznate kot uvrženega in sicer, da je vse, kar šteje dnevna količina beljakovin in da ni pomembno, kdaj to količino beljakovin zaužite. Časovnica uživanja beljakovin je izredno pomembna. To se je že izkazalo in večkrat in če sem prej rekel, da se odrečne beljakovine, ki mi ne moramo nekako skanjevali v telesu, če jo zaužijemo preveč, se bo te pretvori v ogljikove hidrate. Če v enem obroku zaužijemo celotno dnevno neko potrebo po beljakovinah, bo polovica ali pa še večji delež enostavno šel v ogljikove hidrate in potem v maščobe, zdaj mi ne bomo dobili, zelo te beljakovine se vnašnje telo ne bodo ugradili. Tako da se razvili neke smernice, oziroma jaz predlagam neke smernice beljakovincega vnosa, kdaj so potrebne? Pomembne so, da jih zaužijete v obroku, spravi pred tekmovanjem ali pred vadbo, kakšno koli vadbo, torej v obroku recimo v zajtrku. Naj ta zajtrku se bude nekje 20 gramov beljakovin vsaj, to je nekaj meja, da se sprožijo procese neke regeneracije in vgrajevanja beljakovin v telo. Potem naj bo tudi beljakovine v roku, v prisotnem prehrani v roku 2 ur po aktivnosti. Torej, ko začnete polniti zalogi glikogena, torej z ogljikovih hidratih, dodajte zraven še beljakovine, vsaj nekaj 20 gramov beljakovin. V kakšni obliki naj bodo te beljakovine? Raziskave kažejo, da so živalske beljakovine nekoliko učinkovitejše kot so rastlinske. Zakaj, kakšni so razlogi, trenutno ne vem. Recimo odličen regeneracijski napitek, ki ga v zadnjem času se močno priporoča, je čokoladno mleko. Za malo maščobo.
Vsebuje veliko ogljikovih hidratov, sladkorjev, to, kar potrebujete, to, kar si želite, in vsebuje relativno veliko beljakovin. In to je izvrstna in zvrstna stvar za po sami aktivnosti. Lahko pa recimo vzamete testenine s piščančjim zalezkom, testenine, ki vsebuje piščančji zalezek, ki vsebuje relativno veliko količino beljakovin, recimo s tunino in s kakšnimi drugimi pač enostavnimi prehranskimi izdelki, ki jih najdete v neprehranjeni obliki. Potem v kakšni obliki nekako ni dokazal, ni takšnih dokazov, da bi bili prehranski dodatki, torej neke regeneracijske ploščice, bolj učinkovite pri doživljanju prave hrane. Kasneje boste videli, da tudi svetovne ekipe v kolesarstvu na Tour de France se ne prehranjujejo v največji meri z prehranskimi dodatki z nekimi ploščicami, ampak imajo se bolj kuharje, celo tovornjake z kuhinjo in v nekaj pripravljajo hrano. Koliko beljakovin naj bi človek zaužil, osnovne smernice svetovne zdravstvene organizacije pravijo nekje 0,8 gramov beljakovin na kilogram telesne mase. Vsega športa, ker so pač poškodbe mišic, veste vsakič, ko greste in naredite neko mišično aktivnost, se določena mišična vlakna poškoduje in zato je potrebno obnoviti in je zato potrebno tudi vnesti večjo količino beljakovin. To se priporoča nekaj za vzdržljivostnega športnika med nekaj 1,4 do 1,3 gramov beljakovin na telesno maso dnevno. S tem boste zadostili potrebam, ki jih imate, tako za mišično rast kot za regeneracijo. Potem pa še ostaje tista nezaželjena komponenta v prehrani športnika, čeprav v zadnjih časih vidno bolj zaželjena in se pomen teh maščob vedno bolj poudarja, predvsem, glede na to, ste prej sem govoril o tem, da bodo maščobe visoko prehranjenih športnikov v zelo majhni količini, je nujno potrebno, da so te maščobe, ki so vzete, tiste, ki jih telo ne zna samo proizvesti. Torej naj bodo to bogate z omega 3 maščobami, to je recimo hladno stiskano olje, recimo olivno olje je super, se zadeva kakšni oreščki, semena, pač stvari, ki dejansko imajo visoko vsebnost omega 3 maščob, navadno omega 6, čeprav je esencialna, boste tako ali tako dobili med pripravo pač med drugimi izdelki, ki tudi vsebujejo maščobo, tudi resnično bodite pozorni na omega 3 maščobe, ki dejansko izboljšajo regeneracijo športnika, to bo že večkrat pokazano in dokazano. Predem pa gremo naprej na drugo temo, bi spregovoril nekaj o tem energijskih ploščicah, ali dejansko so boljše kot nekaj, kar doma pripravimo, kar vzamemo iz sledilnika in recimo doma spečemo. Dejstvo je to en velik mit, da vse tisto, kar piše na teh tablicah, da so naravne, da vsebuje naravne stvari, da izboljša rezultat, ne vem, z 10%, vse to je nek velik na teko domače povedano raziskav na tem področju, ki je upravljeni kar nekaj. Če povedali samo sestavine, boste videli, da ni notri nobenih nekih sestavin, ki jih vi sicer ne bi mogli sami spraviti v svojo ploščico. Poleg tega, precej, recimo, te ploščice vsebujejo olja, tista olja, o katerih sem prejšnji teden govoril, da so zelo škodljiva, torej sončnično olje, torej tista rastlinska olja, ki so obdelana celo z naftnimi derivati in vse to pač v teh tablicah, ki vam bodo čudežno povečali rezultat, če pravi že ne bo. In jaz sem vam prejšnji teden govoril, da je dobro, oziroma da vam priporočim, da prehranjo maknete oglikove hidrate, ki na tem niso potrebni, se vprašamo ali pa velja danes se vprašati, kaj pa ta dieta pomeni na športni rezultat športnika. O tem se govori v zadnjih letih, v predvsem veliki meri. Osnovna ideja je, na sliki vidite zaloge, energetske zaloge na naših telesih, tukaj so zaloge glikogena, torej oglikovih hidratov, tukaj pa so zaloge maščob. Vidimo, da imamo nekajkrat več energije v obliki maščob v telesu in da če bi najbolj tekli maraton, nam stoji te energije prelesto in oziroma je ne bi zmanjkalo, tako hidro, ker nam bi zmanjka teh oglikovih hidratov. In zato so se znanstveniki začeli ukvarjati s tem, kako pa bi najhitreje, najboljše, najbolj učinkovito črpali zaloge
tega goriva, torej maščob, in varčevali za zalogo mi ogljikovih hidratov. Cilj je torej povečati oksidacijo maščob. In rezultate raziskav, ki so jih narejeni bili na športnikih, ki so živali nizko ogljikovih hidratov, torej nekaj manj kot 30 gramov ogljikovih hidratov na dan, so spodbudni. Zelo spodbudni. Tukaj imam graf, približno, ki prikazuje oksidacijo maščob v eni uri. Recimo gramov maščob na uro, recimo športnik na nizko ogljikovih hidratov dieti ima nekaj v povprečju sposobnost, da oksidira v eni uri 28 gramov maščob, medtem ko ima športnik na nizko ogljikovih hidratov dieti, v tem primeru se je na tekmovanju pivajo 14 dni, kar trikratno večja sposobnost uporabljati maščob. Iz tega sledi, da v veliki večji meri tudi varčuje za zalogami glikogena. Ko so testirali, ugotavljali, kakšne so zaloge glikogena pri teh športnikih, so dejansko ugotovili, da imajo športniki na nizko ogljikovih hidratov dieti veliko niže in manjše zaloge glikogena, kar smo prej govorili, da pač čim boljše, da imamo čim večje, kar dejansko po eni strani bi se pričakovalo, da bi ta športnik bil manj zmogljiv. Dejansko se to ne zgodi, zgodi se nasprotno, človek, če se primerja dve aktivnosti, pri enake intenzivnosti so bili izvedeni dveh različnih skupin, se je ugotovilo, da so športniki, ki niso veliko hidratni dieti, ki so vadili popolnoma enako intenzivno in trajanje bilo popolnoma enako, imeli na koncu čisto enake vrednosti oziroma celo nekoliko večje vrednosti preostalega glikogena v mišicah. To govori o tem, da je telo bilo sposobno zaloge glikogena veliko v večji meri privrčevati in se ne zahnali in ne zanašati. In če bi potegnili to premico še naprej v nadaljevanje, bi ugotovili, da bi športnik, običajni športnik dieti prej ali slej zašel v tisto področje, ko bi mu del glikogena zmanjkalo, medtem ko športnik ne so veliko hidratni dieti, se najbrž to mu še ne bi zgodilo v tako kratkem času. Jaz sem lansko leto prešel na to dieto in ves čas sem se spraševal dejansko, kako to vpliva na mojo športno zmogljivost. In na inštitutu Jožefa Stefana so mi prijazno omogočili, da smo vse skupaj testirali v neki pilotni študiji, ki upam, da bo nekoč zaživljeno nadaljevanje. Kaj smo naredili? Mene kot nekega športnika ne niso veliko hidratni dieti, skoraj da precej rekreativnega športnika, smo v 14 dni moral trenirati, da sem mogel trenirati podočno naprej določeni intenzivnosti, ki je bila ves čas enaka, kot v naslednjih 14 dneh, najprej prvi 14 dneh, v prvem delu sem užival nizko glikohidratno dieto, ki je vsebovala nekje 1870 kalorij, to je bilo pač moj dnevni prenos, ki smo ga nekako izračunali, je bil enak v drugem delu, v drugih 14 dneh, ko sem užival visoko glikohidratno dieto, torej tisto, o čemer sem govoril v prvem delu. S tem, da je bila razlika le v deležu maščob, tukaj sem užival 75% maščob, v mojem prehrani 6,5% glikovih hidratov, na drugi strani samo 18% maščob in 64% glikovih hidratov. Beljakovine pa sem nekako izenačen, so bile ves čas enake, zato da pač ne bi, ker nastalo potreba po beljakovinah je v eni in drugi dieti enak. In se pravi, po 14 dneh niso bili hidratni diete, smo naredili prvo testiranje, potem pa se delo še drugo. Kaj smo testirali? Testiranje je bilo izvedeno v dveh delih. Najprej smo testirali, kaj se bodo pri visoko intenzivni aktivnosti, ki je trajala pri nizko glikohidratni dieti 5 minut in 32 sekund, visoko glikohidratni dieti 5 minut in 40 sekund. To pomeni, do utrujenja so, dokaj nisem mogel več in zdržal sem pač te vredno toliko časa. Vidi se, da je visoko glikohidratna dieta dejansko bila, kar za tega tiče, rezultati so boljši, 8 sekundno izboljšene, morda se sliši vse samo 8 sekund, razlika je predvsem velika, morda posebej verjetno si to ne smemo pripisati samo visoko obliko hidratnih dieti, torej obliko hidratov v prehrani, ampak lahko to deloma pripišemo tudi treningu. Namreč, ves čas sem treniral, sicer pri enake intenzivnosti, enakem trajanju, vse je bilo enako v prvih 14 dneh, v drugih 14 dneh, ampak vendarle posebej verjetno si prišlo do nekega napredka.
Vzgojujoči pa so podatki drugega testirina, ki je bil izveden 2 ure kasneje, potem ko sem zažil obrok z bogatim ogljikovimi hidrati v drugem delu in pa obrok bogatim maščobami v prvem delu. In izkazalo se je, da je moj rezultat na misel, da visoko ogljikohidratni dieti celo poslabljen za 6 minut oziroma nekje nekoliko manj kot 10%. To je velik udarec. Privržencem visoko ogljikohidratnih diet, da je po vsej verjetnosti niso ogljikohidratna dieta popolnoma enakovredna kot visoko ogljikohidratna dieta. Vedeti moramo, da sem to jaz eden oseba bil, da bi se, če bi testirali vas, gotovo eni izkazali za dosegli popolno drugačen rezultat, lahko bi se visoko ogljikohidratna dieta za vas morda celo veliko boljša, ampak to je nekako pilotna študija bila narejena na eni osebi, nekaj nekaj posplošitev ne moremo vleči, lahko pa zatrdimo, da nekateri ljudje očitno na tej dieti lahko celo se boljše mreže kot na tisti običajni dieti, športni dieti. Večkrat se govori, oziroma se pravijo, da je potrebno uživati ogljikove hidrate tudi zaradi tega, ker se, ukoliko ogljikove hidrate vzamemo iz prehrane, poslabša regeneracija. Vemo, da če želimo trenirati in izboljševati naš rezultat, je ključno, da se mi čim prej po treningu regeneriramo. In nekako raziskave dejansko prikazali, da tisti, ki so uživali nekoliko manj ogljikovih hidratov, nekoliko manj podarek, so bi se dejansko slabše regenerili kot tisti, ki so uživali več. Niso pa nikdar, oziroma nekako v preteklih letih, prelirali, kako pa se zgodi s tistimi športniki, ki so dejansko na nizko ogljikohidratnih, ki pomeni manj kot 50 gramov ogljikovih hidratov na dan, in izkazalo se je, da je regeneracija popolnoma enaka, oziroma v nekaterih pogledih celo boljše. Ko so merili nekatere kazalce, recimo antioksidante, količino antioksidantov, veste, priporočajo vam jih, da jih dodajate pri hrani, se je izkazalo, da nizko ogljikohidratni športniki, tako pomenujem, niso nikdar potrebovali dodatno antioksidante, sami so jih proizvedli dovolj in to jasno kaže na to, da je potem, da je nizko ogljikohidratna dieta popolnoma enakovredna iz vidika regeneracije kot visoko ogljikohidratna. Problem, zakaj ta dieta ni uporabljena v večji meri med športniki, v vrhunskem športu je čas prilagoditi. Namreč ugotavlja se, da potrebuje športnik, da se resnično prilagodi na maščobe, zato potrebuje nekje nekaj mesecev časa, torej nekaj pol leta, 4 mesece, 3 mesece. In okoliko to želi doseči vrhunski športnik, nekako si to zelo težko privošči. Riskira celotno sezono, posebej tudi pa celotno karijero, okoliko recimo Alberto Contador šlo na to dieto, bi mu šlo tiste 3 mesece, ker jasno ne bi vedel, kaj se je na koncu prišlo ven iz tega in iz tega enostavno ne morejo športniki dovoliti. Zato bo v posebnosti se dodaja to, da bo se to vse skupaj testira na rekreativnih športnikih in morda, koliko se bodo izkazali rezultati za pozitivno, kar za enkrat se kažejo, bo to potem počasi prišlo v tudi vrhunski šport. Kaj je tisto, kar jaz mislim, da se bo v prihodnosti zgodilo, je to, da bodo športniki uživali nizko ogljikohidratno dieto, bili pripravljeni oziroma bili sposobni v kar največji meri metabolizirati maščobe. Prej smo že videli, tistem trenira nizko, tekmuj visoko, nekaj podobnega v vrhunskem športu se že dogaja, se ga raznajšim trajanjem, tudi učinki so slabši. Da bo športnik treniral na tudi dieti nizko ogljikohidratni, potem pa dan ali dva pretekmo po eni izmed metod polnjena glikogena, še dodatno napolnim zaloge glikogena. S tem bo imel na slednji dan na tekmovanju na voljo 2 energijski poti, ki ste obe boste delovali zelo učinkovito, torej glikohidratna kot maščobna pot. In s tem bi po vsej verjetnosti, če bi se to skupaj štelo, bil power output, torej proizvedena energija športnika največji. Žal ali pa na srečo, pridajmo kakoli povečam kakšne pametne zaključke, pa v potrebnih vrsta novih raziskav. Ja sem vam prej povedal in točno definiral, kdaj koliko glikovih hidratov, imam za maščobno dieto, torej nizko glikohidratno, več kot to, da zložite manj kot 50 gramov glikovih hidratov na dan, drugega ne morem reči.
Zato je potrebno ogromne ure v laboratorijih, ogromno raziskav in v delu jih je kar nekaj, pravzaprav skoraj da vsaka z univerza v Veliki Britaniji, ki ima v svojem programu športno znanost, se ukvarja trenutno na tem področju in jih raziskave izvaja, tako se nadejamo, da v nekaj letih bomo o tem veliko več vedeli. Preliminarni rezultati so sicer zelo spodbudni, torej neobjavljeni raziskav, podatki neobjavljenih, še neobjavljenih raziskav. Upam, no, da se pri mojih napovedih nisem zanimala. Če smo se zdaj zaključili, kako zaključimo, prehrana športnika, tako z obema povedoma visokohidratnim in nizkohidratnim, si popremo še hidracijo. Velikokrat v zadnjih letih, zadnjih desetletjih pravzaprav vam ves čas govorijo, da morate ves čas piti. Da morate med vadbo ves čas se nalivati z neko tekočino, po vse verjetnosti z kakšnim izboljničnim napitkom, isostarijem ali pa recimo getoregam in drugim napitkom. In na koncu smo prišli do tega, da športnik teče po ulicah z upremljen z nahrbtnikom, v katerih ima nekaj litrov tekočine, za pasom ima dodatno nekaj litrov tekočine, potem pa po možnosti ima še v roke kakšno steklenico z vodo. Ampak dejstvo je, da raziskave pokažejo, da dehidracija vašega športnega rezultata ne bo poslabšala. Vse skupaj je bilo ideja izšla, pa da videl, da bo dehidracija poslabšala vaš rezultat in izkarjala iz neke študije iz, mislim, da 80 let, ko so pa popolnoma smešnih pogojih na silo dehidrirali športnike, in potem se dejansko pokazalo, da so dehidrirani športniki dosegli slabši rezultat. Dejstvo je, da ukoliko boste vi upoštevali mehanizem, ki je zelo učinkovit v naših telesih in ga tudi zato imamo, tako imenovano žejo, boste zaradi dehidracije, tudi boste v cilj prišli lahko za 3%, 4% lažji, ne boste poslabšali vašega rezultata. In to so pokazali že številne študije, ne nazadnje, ko so tehtali maratonce na znanih maratonih, so ugotovili, da so bili najbolj dehidrirani zmagovalci maratona. Zakaj? Oni že niso občutili s tem, ko so nekako dejansko izgubili nekako količino vode, so postali lažje in še hitreje lahko tekli. Skratka, so njihova potreba po energiji zadrževanje po določene hitrosti je bila manjša. In ravno zato so potem delali na dodatne raziskave in ugotovili, da koliko poštevate žejo, ta mehanizem, vi ne boste poslabšali vašega rezultata. Zaradi tega, zaradi teh smernic, da morate piti vnaprej, pred žejo, preden se postanete žejni, se najprej so se razbili to, da so na maratonih vsakih nekaj kilometrov postavili mize z napitki, na katerih so se ljudje, da bi preprečili žejo, dehidracijo in poslabšali športni rezultat. Nalivali so tekočino, na vsaki postavi so ustavili, temperatura zraka morda včasih niti ni bila tako visoka, njihov potenje je bilo zato manjša, to se s to tekočino nalivali, saj ne s tem postati žejen, so si mislili, in zaradi tega je kar nekaj ljudi umrlo. V zgodovini maratona v zadnjih 20-30 letih imamo kar nekaj smrtnih žrtev, ne zaradi dehidracije in dar še nihče umrl, zaradi hiperhidracije, torej prevelike vnose tekočin je umrlo že cela vrsta ljudi, in te smernice so sprejeli tisti, ki so te napitke prodali. In zato je prav žalostno, da danes v Sloveniji nekateri zdravniki še vedno zagovarjajo trditve oziroma še vedno trdijo, da je potrebno piti, preden postanemo žejni, da je potrebno piti vsaj nek liter tekočine na ure in ne upoštevati žejo, torej nekega naravnega mehanizma. Velikokrat se slišim, da dehidracija povzroči razno razne simptome. Od tega, da dobimo, da smo počasnejši, kar sem zdaj že v vrgu, do tega, da nas boli glava, da pademo skupaj, da imamo, ne vem, kakšne različne probleme, dehidracija dejansko poleg žeje, če upoštevamo žejo in pijemo in pač do več do nadaljevanja dehidracije, in pride drugih simptomov pravzaprav nima. Jih nima. Vse tisto, kar je, ostale simptome, na katerih bomo potem našteli, so del hiperhidracije, torej prevelikega vnosa tekočine.
In ko so ugotavili, koliko tekočin bi naj človek zaužil na uro, so ugotovili, da nikakor ne več kot 800 ml. Zakaj 800 ml? Podobno, ko smo prej ugotovili, da so v telo sposobno absorbirati nekje 60 gramov ugljikovih hidratov v eni uri, je tukaj ta številka nekje pri 800 ml. A nekateri ljudje imajo sposobnost zelo bližja, da so 600 ml, nekateri mogoče resnično nekoliko više pri 1 litru. Če pa to primerjamo z zmožnostjo potenja, torej koliko vi dejansko lahko izgubite tekočine, so te vrednosti smešno majhne. Namreč, tudi lahko s potom izgubite v eni uri tudi nekje do 1,8 litra tekočine. In je, tako vidimo dehidracija, torej izguba tekočine, neizbežna. Enostavno je ne moramo nadoknaditi in vnašati takšni meri, ki bi jo morali, če bi hoteli vnašati, da bi dosegli pač da bi hranili ravnovesje. Torej, zdaj tudi to ne pomeni, da morate nujno uživati 800 ml. Ne? Zdaj, če greste na hladen dan kolesariti ali pa v kolovetrovno, se boste vi kladili na druge načine in zato tudi 800 ml lahko preveč tekočine. Vsekakor je lahko 800 ml preveč tekočine, se ta absorbira v vaše telo, vi pa izgubite na uro le kakšnih 200 ml s potenjem. Prišlo bodo v hiperhidracije in kasneje bomo odkril, kakšnih mora biti zapletov. Toliko o tem, koliko tekočine treba spiti, zdaj pa ali mora biti tekočina izotonična, ali mora vsebovati sol. S to soljo so veliko eksperimentirali, zakaj so jo prvič dodali v napitek, prvi športni napitek Gatorade je vseboval sol zato, ker so tisti, ki so osnovali tega napitka, se vprašali, kaj športnik med vadbo izgubil. Ugotovili so, da izgubljate vodo, zato so dali notri vodo. Da izgublja sol, zato so dali notri sol. In da izgublja ugljikovih hidratov, oziroma da jih dodali, zato so dali notri sladkor. Potem so dali še malo limonovega soka, zato da je bil boljši okus. In ta receptura je približno enaka še vedno danes, razen da najbrž so sladkor zamenjal neke druge oblike, ki se morda, ki se sliši bolj učene, pa konec koncev imajo popolnoma enak rezultat, edino okus je morda malo boljši. Potem, oziroma ta ideja, da izgubljamo sol in da je to treba dodatno v telesu dodajati, je precej smešna, namreč nikdar se ni izkazalo, da ima človek lahko, pri človeku lahko pride do pomankanja soli. Delali so precej eksperimentov in so ugotovili dejansko sol, tudi če ni v dieti, ki bo pač telo kompenziralo s tem to, da bo zmanjšalo izločanje soli skozi to. Moramo vedeti, da v preteklosti nekatere civilizacije v svoji prehrani soli niso poznale, so živele stran od morja in tako pač hrane sol niso solile, ne znaši človek je nekako prilagojen na življenje brez soli. Ko so sedaj znanstveniki po toliko leti končno ugotovili ali pa priznali, da je izbrali tudi športni pijač, da je dodatek soli iz tega vidika, da zmanjšujemo potrebe po spravi, da nadoknadimo za izgubljeno sol, da je to pač vse skupaj bolj ne iz trde razbite, da so prišli z novo idejo, kaj treba sol imeti na piti. In sicer, da se, če je dano sol pijači, izboljša absorpcija vode. To pomeni, da bi recimo iz 800 ml, kar naenkrat lahko telo bilo sposobno absorbirati nekje 850 ml. Ampak tudi to je vse skupaj temeljeno na trških temeljih. Dokazano je bilo, da dodatek ugljikovih hidratov za nekaj malih odstotkov dejansko poveča možnost absorpcije tekočine, za sol pa to ni bilo nikdar dokazano in sol se še vedno je v športnih napitkih z enim namenom, in to je, da se sliši izotoničen napitek bolj strokovno kot recimo ledeni čaj, ki ga lahko dobite v čisto vsaki trgovini. V lekarni bojo pač vam prodajali izotonične napitke, zelo učeno se to sliši, ampak preveč veliko je znanosti na tem področju pa ne. Torej, ali je okej, da ali ne. Ugljikovih hidratov torej. Športni napitki, ki vsebujejo, prej smo ugotovili, da na nek način med tekmovanjem so gotovo zaželjeni ugljikovih hidrati. Medtem ko med samo vadbo, se jaz med treningom se jaz sprašujem o pomembnosti teh ugljikovih hidratov. Zakaj? Zato, ker večkrat dodamo manj, slabimo s tem sposobnost telesa, da porabljamo maščobo.
česar si pač mi ne želim. To je to, koliko veliko bi dejate njim ali uporabiti sladke napitke med vadbo, to se morate sami odločiti, glede na to, kakšne cilje imate, kot je meni znano, imajo navadno športniki na teh, recimo, vrhunski športniki na kolesih, ena steklenica zgodaj, eno z nekim sladkim napitkom, bodiš do nekih izotonični napitek, ki konec konca dodatek soli nima nobenega negativnega vpliva, ne? Samo pač tam je po nepotrebnem. Tako da se boste pač sami odločite ali da ali ne. Priporočam pa vam, da ne vedno, da za tekmovanje da, ko pa pač trenirate, pa dejte delati na tako treniraj nizko tekmovi visok, v principu. Potem pa, kot sem že omenil, čiste smrti in pa hiperhidracije. Kaj se zgodi? To moram, nekako sem se odločil, da to, tudi temo, da je stvar zelo strokovna, omenim. Ravno zaradi tega, ker naši zdravniki v Sloveniji tega ne znajo, v bistvu večina jih ne zna tega diagnosticirati in narobna diagnoza, ko ste kasneje spoznali, vodi do smrti. Kaj se zgodi? Ko vi dodate v telo dodatne količine vode, se ta prevelike količine vode, se bo ta absorbirala v kri. In koncentracija soli, spravi delaš soli, bo kar naenkrat, čeprav je popolnoma po gramih soli enako, bo koncentracija kar naenkrat pali. In zgodilo se bo to, da bo ta voda, ki bo se ga takrat požila, začela uhajati v celice. Celice bo se bo kar naenkrat začele polniti. In to lahko povzreče do velikih zapletov, namreč celice niso mišljene, da so kot baloni, ki se rastejo in na enkrat tudi na koncu tudi počejo. In posledice prehidracije, je prva stvar, da se zmanjša zmogljivost športnika. Torej postane utrujen, ne more več, tudi se težka, logično, zaužive ogromne količine vode, ogromno vode ima še vedno v želodcu, ogromno pa ima tudi v telesu. Na koncu taki športniki pridejo v cilj težji, kot so štartali. Naslednja stvar je slabo počutje in bruhanje. Počutili se bodo slabo, mislili bodo, da so dehidrirani, v večini primerov bodo dodatno zaužili tekočino, v zmoti, da so dehidrirani, torej bodo samo še poslabšili situacijo. Sledil bo glavobol. Glavobol nastaje, naši možgani so objeti, zavarovani za lobanjo in ta lobanja omejuje zmožnost širjenja možganov. In kaj se zgodi, če v celico dodamo vodo, te celice postanejo večje, možgani se začnejo večati in seveda v končni fazi bo te celice začele pokati, možganske celice, v začetni fazi pa nas bo samo bolela glava. Potem naslednja stvar je zmanjšanje zavesti, naslednja stvar, ki se zgodi, te športniki padejo skupaj med tekmovanjem, njihove noge, roke, telo je utečeno. In okoliko zdravnik, ki pristopi do tega tekmovalca, športnika, presoli, da je dehidriran, oziroma da ima preveliko, da je dehidriran, se zgodi to, da mu v kri, direktno v kri, dodaš dodatne količine vode, oziroma tekočine. Z zelo nizko koncentracijo soli, tako ima na hipotonična raztopina, in kaj se zgodi, samo še poslabša situacija. In to se je v podovini maratonov veliko krat zgodilo in zaradi zdravniške napake tudi kar nekaj ljudi umrlo, kar je zelo zastrašujoče. In še najbolj zastrašujoče pri vsem skupaj pa je, da ko sem bil lansko leto na konferenci, ki je predavala ena posebej najbolj znanih slovenskih zdravnic, športnih zdravnic, ki se je pohvalila, da je bila na ljubljanskem maratonu že kar nekajkrat glavna zdravnica in je rekla, da največ ljudi oni uskrbijo zaradi dehidracije. In če smo prej videli, da je dehidracija edini simptom, ki ga imamo, lahko žeja, se sicer strinjam, največ ljudi je prišlo na postajo, da je spilo neko dodatno tekočino zaradi pač potrebe po želji, ampak ni bilo v tem smislu mišljeno bilo, da so pač morali posredovati, ne vem kaj pravili so jih, ne vem kakšne stvari so izvajali in samo sreča je, da kakšen od teh športnikov dejansko ni umrl na teh dogodkih. Namreč v tujini so že večer umrli, mislim, da edini še bostonski maraton, ki ima še podobne smernice kot naši slovenski maratoni, kar se tiče zdravljenja, oziroma smernic, zdravniških smernic, tako da na tih
v posameznih postopkih, vsi ostale maratoni po svetu pa so že sprejeli neke druge smernice, ki so se izkazale za veliko bolj učinkovite pri zdravljenju teh stvari in dejansko prepoznavajo prehidracijo kot problem in ne dehidracijo. Potem je še ena stvar, ki se povezuje z dehidracijo in se reče že mišični krč. Raziskave so precej enotne, kaj se tega reče. Pokazali so, da dehidracija, če upoštevate princip žeje, dejansko nekako nima nobene veze z mišičnimi krči, da dodatek magnezija v prehrani nima nobene veze z mišičnimi krči in da marsikateri drug razlog, ki se vam navete ponudi, zakaj nastanejo mišični krči, ne zdrži znanstvene razlage. Zakaj nastanejo mišični krči, sicer popolnoma ni jasno, posebejnosti pa gre za neke nevralne mehanizme zaradi utrujenja centralnega živčnega sistema. Ko živčni sistem enostavno za neke utrujenosti oziroma neke možganske ga strahu, potem da bi se vi preveč poškodovali med vadbo, da bi se pač prepretiravali med vadbo, stvoži neke obravne mehanizme, da je to dejansko živčni dejavnik, kažejo podatki oziroma že sami to, da je to dokaz, oziroma se dokazuje to, da ko se vi dobite krč in če ga to mišico začnete raztegovati, bo ta krč popustil. Koliko bi bila dehidracija problema ali pa magnezij, to ne bi delovalo, tako da dehidracija in magnezij nekako posebej nekaj nista razloga. Čeprav nekateri pravijo, ja, ko sem začel piti več, pa so mišični krči izginili, ali pa ko sem dodal magnezijo prehrano, so mišični krči izginili. Posebej vedno se to nekaj placebo učinek na možgane, ki so nekako, ker telo pač pričakuje, da teh mišični krčov ne bo in morda na nek način deluje tako, da jih pač tudi ne sproža. Dejansko pa zato znanstveni dokazani dar ni bilo in tudi posebnosti v prihodnosti ne bo. Potem pa še predzadnje naša današnja tema, in sicer prehranski dodatki. Ali jih potrebujemo, kateri dodatni kategorije. Prav z veseljem sem pa prejšnjim letom gledal posnetke na internetu, ko sem videl tale tovornjak ekipe Tinkoff Saxo, torej ekipe Alberta Contadorja, enega največjih kolesarjev v zadnjem času. Ta tovornjak ni tovornjak za popravilo koles, imajo namreč enega za tisti namen, ta tovornjak je kuhinja. V njej ta ženska vsakodnevno pripravlja obroke, živila kupuje na tržnici, se zapelje med tem, ko kolesarji predolga rajo in turi, so ona zapelje na tržnico, kupi zelenjavo, svežo zelenjavo in potem, ko se vrnejo ti športniki iz tura, zaužijajo bogat obrok naravne hrane, hrane, ki jo ona skuha. Poleg tega vsako jutro pripravi riževe oziroma žitne ploščice, kljub temu, da si imajo sponzorja enega izmed teh proizvajalcev športne prehrane, Alberto Contador in ekipa prisega na njene ploščice, ki so narejene iz naravnih stvari, torej žit, oziroma kaj pač oni delijo imeti v teh ploščicah, kar jasno kaže na to, da športna prehrana, tista, ki nam jo prodajajo rekreativcem, kot ne vem kaj, da nam bo izboljšal rezultat, dejansko ni to, za kar se ima. Vsi ta športniki, gotovo ste videli, dejansko med tekmo, med turom uživajo te prehranske, te ploščice, gele in tako dalje. Jaz sklepim, da predvsem iz tega namena, ker je pač to sponzor, ki jim daje nekaj milijone evrov ali pa nekaj 100 000 evrov vsako leto, to zapove, da morajo tudi storiti. Podobno, zelo podobno na ekipi Tinkoff Saxo, tudi pri ekipi Sky, kjer imajo še nekoliko večji tovornjak, v katerem še celo jedilnica. In po vsaki etapi se vsedejo za mizo, predebatirajo tisti dan in pojedo naravno hrano in ne športni dodatki. Da so športni dodatki precej stvar, ki temelji na trhlih temeljih, kaže tudi naslednji dodatki. Namreč testirali v različnih državah, so vzeli različne športni dodatke po visokem na trgu, in testirali, koliko od njih vsebuje nedovoljene snovi. Koliko od njih bi, recimo, če bi vi zaužili kakšnega teh spornih poživil, bi vi najbolj posebej, da ste oziroma sigurno padli na dopičnem testu. In ta delež
je, vidimo, recimo na Nizozemske 26%, ZDA, kjer je domesticiranih največ 19%, Nemčija 12%, lahko vidimo, da bo prečen nekaj po sebi vrednosti okoli 15%, stvari, ki so na trgu, dejansko vsebuje nedovoljene stvari. Zakaj vsebuje, zakaj te stvari vsebuje nedovoljene stvari? Ne zato, ker bi proizvajalec bil nestanten pri kupovanju in naredil napako, na kar se mi navadno sklicujejo. Problem je v tem, da te športni izdatki ne bi povzročili tistega, kar povzročijo, če ne bi imeli ti dodatnih nedovoljenih sredstv. In ker rekreativci navadno nismo proti dopinško testiranje, testirani zaužijemo tako prehrano, seveda se počutimo veliko boljše, veliko več energije imamo kar naenkrat. Mislimo, ta prodajalec je pa resnično najboljši, ampak žal posebej velikosti to bo posledica nedovoljenih sredstev, ki so v tem izdelku. Tako da bi šel zdaj čez posamezne poživila, posamezne dodatke skozi, da vidimo, ker tudi ima dejansko neko znanstveno osnovo, na katerih nekaj znanja, znanstvenih preiskav narejenih in kateri so tisti, ki dejansko le iz vaših žepov cuzajo dodatni denar. Prvi izmed takih je kofein. Kava je že leta in leta stoletja znana kot neko poživilo. In to je dejstvo. Kava, oziroma vsebuje kofein, to kofein povzroči, da se poveča razgradnja maščob, metabolizem maščob se poveča, kar si mi želimo, to je dodaten vid energije. Podobno deluje tudi guarana, ki se danes v današnjem napitkih veliko krat uporablja. Koliko kofeina naj bi napitek vseboval? Nekje se priporoča, sicer ta vrednost je zelo visoka, 3 mg na kilogram telesne mase. Ravno danes sem šel pogledati, koliko vsebuje fiksna Red Bulla in 100 ml Red Bulla, fiksna je ponovno velika 250 ml in nekje okoli na 100 ml 32 mg kofeina. Kar je sicer precej malo tistega priporočenega oziroma preporočenega celo 300 mg in naj bi se na način vaša zmogljivost izboljšala 3-4%. Sicer procentualno to je relativno majhno, ampak če pogledamo to na sekunde in koliko te sekunde pomenijo v tekmi, je to veliko. Kdaj vnes kofein v vaše telo je vprašanje, najbrž to varira, nekateri še potrebuje uro, nekateri pa ure potrebovanje, nekateri ne tekmovanje, dej se opet, da morate to sami sprobati na sebi, videti, kaj za vas deluje. Smešno ali pa zanimivo pa je, in na to morate biti pozorni in najbolj tudi odstot tako velike vrednosti kofeina in sicer to je to, razlog je zato je to, da večina ljudi uživa kavo, tudi med dnevom, navadno, ne samo med tekmovanjem in s tem se nekako telo navadi na te koncentracije kofeina v krvi in zato je potrebno te količine med tekmo toliko povečati. Tudi iz velike športnikove zmogljivosti je posebej nas najboljše, da v času priprav ne uživa kofeina, oziroma ne pije kave, ko pa nastopi tekma, kratko zaužije kavo oziroma zaužije napitek bogat s kofeinom in s tem izboljša svoje rezultate. Koliko zdaj napitki vsebujejo kofeina, je prikazano na tem grafu, recimo Coca-Cola ima recimo 25 mg kofeina, potem imamo tukaj nekaj kave, najbolj boste še celo bi več vedeli, ker nisem na tekonjak, kako je s temi stvarmi. Tukaj je graf, oziroma prikaz, kakšna je situacija samo s kavami, vidimo ekspreso in naj bi imeli največ kofeina, daleč največ, medtem ko stavljajo vršte nekoliko malo. In vidimo, da kava recimo vsebuje, recimo kava ali dve, vsebuje ravno koliko kot ni dejansko kofeina pred tekmo ali pa za izboljšenje rezultata potrebovati. Potem pa so tu še tisti dodatki, ki niso tako naravnega izvora, ki se jih športnikov prehrano dodajo v zadnjih letih. Eden izmed njih so tako imenovane BCAA aminokisline, dobite jih tako ponovadi v obliki kapsul, v enih takih lončkih, pravijo, da vam bodo izboljšali rezultat, ne vem, kakšne četrtice se zraven spadajo, pridajo, dejansko rezultati raziskav niso pokazali nobenega izboljšenja, kar se tiče vzdržljivostne vadbe in vzdržljivostne športnike.
koje če bo za to kupili, morate bo srediti v gledan način za okno. Oziroma, morda bo stvar delovala na trce v dobičin. Sedna skupina stvari, ki se jih prodaja v zadnjem času, zelo poskušeno so zdi antioksidanti. Kaj antioksidanti sploh so? To so snovi, ki zmanjšujejo oksidativni stres, detalje ne bi šel, ki ne staje neko varbo. To je recimo vitamin C, dober antioksidant, oziroma snovi, ki jih vi z normalno prehrano, če jo uživate običajno, pravo hrano, dobite popolnoma zadostni količini, zato antioksidantov ni potrebno dodajati prehrano. Potem je še tu karnitin, zopet ga prodajajo v kapsulah, spet ideja je podobna kot pri ki velja kot za kofein, torej da naj bi zvišal metabolizem maščob, a videti je, da nekako raziskave kažejo, da karnitin, dodatek karnitina v prehrani ne vpliva na samo koncentracijo karnitina v telesu in zato na športni rezultat nima nikakršnega vpliva. Potem je tukaj še zdeček zelenega čaja, ne vem, jaz boljše slike najprej nisem mogel najti v odeči barvi. Dejansko zdeček zelenega čaja deluje podobno kot kot kava in dejansko ima pozitivne učinke, zdaj ne vem, je treba v obliki kapsul, to imati, to se sami odločili, ampak dejansko stvari je učinkovite. Potem so v zadnjih letih pojavili tako imenane MCT aminokisline, to so neke, niso se odločili ne aminokisline, maščobe, to so tako imenovane 7 dolgi trigliceridi, neke kratke maščobe, po strukturi kratke, ki se relativno hitro lahko absorbirajo v kri in jih mišice potem uporabljajo za svoje delo in dejansko so ugotovili, da izboljšajo rano zmogljivo športnika, problem pa se pojavi pri nekaterih, pri kar velikem deležu namreč pojavi se skupaj z uživanjem tega tudi neke prebavne motnje in športnik pač, če ima dobi prebavne motnje, se žal s tem dodatkom ne more pomagati. Potem je pa že tu ena stvar, o kateri se veliko govori, veliko trenerjev se priporočajo za izboljšanje regeneracije in sicer glutamin. Glutamin je neesencialna aminokislina, oziroma nepotrebna, oziroma aminokislina, torej beljakovina, vrsta beljakovine, del beljakovine, ki jo človeško telo zna samo narediti. In v preteklosti se je izkazalo, da dejansko športniki, ki so redno v trenažnem procesu, ki veliko trenirajo in so utrujeni, imajo znižene zaloge glutamina v telesu. Ampak, ko so oni dodatno dodali glutamin v telo, spravi s pomočjo nekih kapsul ali nekih drugih dodatkov, so ugotovili, da izboljšanje zmogljivosti ni prav nič večje, oziroma da se generacija prav nič ne pospeši. Se tudi ugotavlja, da je neesencialna aminokislina to, da jo telo lahko samo proizvede in tudi jo dobi iz raznih virov beljakovin. Recimo, že sem prej govoril o whey-ju oziroma o sirotkinih beljakovinah, je tam precej glutamina in gre dodatno vnašati telo, je v mojem mnenju popolnoma neesencialna. Tako da športni trener nekateri zatrjuje, da je potrebno dodati glutamin, mogoče glutamin deluje kot placebo učinek, namreč tudi v postopku regeneracije se je ugotovilo, da kar nekaj stvari deluje, ki dejansko imajo nikakršne osnove, recimo bioresonanca je odlično delovala na regeneraciji, čeprav nekaj znanstvenih dokazov, da to deluje, dejansko deluje ni. Tako je podobno z glutaminom, če športnik misli, da mu bo to pomagalo in se bo pač počutil boljše, mu pač to lahko daste, kot se mu reče trener, nekako nekaj škode ne bo, samo vaše denarnice mu malo bo odrazno. Potem pa še ena stvar, gluten. Prejšnji teden nisem omenjal temu nič v svet. Gluten je beljakovina, ki se v zadnjem času vse čas govori, da je škodljiva, pa ni škodljiva, pa eni pravijo, da treba biti strani iz prehrane, drugi pravijo, da je mora biti v prehrani, zato da ni nobenega problema. Dejansko ima nek majhen delež ljudi, tako ima malo bolezen celiakijo, ki gluten dejansko ne mora prebaviti in ti ljudje morajo nujno odstraniti gluten iz svoje prehrane.
Medtem ko je za ostalih 98-95% ljudi gluten dokazano nima nobenega vpliva na zdravje. Tudi izdelavno pred kratkim, kar še mesec nazaj, da je na ena studija, v kateri so imeli dve skupine kolesarjev, proizdržljivost in športnikov. Eni so, oboji so mislili, da uživajo brezglutensko dieto, čeprav so bili na eni skupini imeli le pač nekaj placebo, mislili so pa, mislili so, da uživajo brezglutensko dieto, pa so vsi imeli gluten pretovarno sprehranje in ugotovili so, da med obema skupinama ni bilo nikakršne razlike. Tako da znanstveniki v zadnjem času govorijo predvsem, trdijo, da pač gluten pazim tega, če imate celijakijo, ni tam čisto nič narobe, če je v prehrani. Čeprav nekako neke občutke ljudi, ki dejansko umaknejo gluten iz prehrane, navadno se ponekajo, se poskusijo boljše, morda da deluje tudi placebo, kar sem že prej govoril, namreč psiha je močen dejavnik vpliva na naše počutje, na naše delovanje in zato, koliko mislite, da pač gluten je tisto, kar vam škoduje in če ga umaknete, da se počutite boljše, je to za vas priporočljivo oziroma zelo dobrodošlo. Čisto za konec, še zadnja tema doping. Zakaj pa ne sem ga začetku napisal? Zakaj pa ne? Zato, ker lahko hitro ali pa če uživate prevelike doze nekaterih stvari, v tem primeru steroidov, iz ženske se prelevite v moškega. Andreas Kriger je bil pred nekaj tekem celo v Sloveniji nekaj protidopniški konferenci. Predvsem na ravni poti je spremenil spor. Razen tega je mogel pač narediti neko operacijo, drugega nekako ni bilo potrebno. To so delali včasih v vzhodnem bloku in vse verjetnosti, žal, bo svet dopinga, oziroma tisti, ki iščejo sredstva, kako povečati zmogljivo športnika, vedno en korak pred nami. To se je skazalo že v preteklosti, ko je recimo učitelj znanega zdravnika Ferrarija, tistega, ki je treniral Lensa Armstronga v laboratoriju na univerzi v Ferrari, dejansko, na mesto, da bi iskal rešitve, kako detektirati doping, dopinške rešitelje, je enostavno on razvijal, kako nove načine, kako doping vpliva na športnike in v kakšnih količinah moja doping z dopinčka sredstva uživati, da bojo kar najboljše izkoristili svoje telo. In dejstvo je, da so danes še vedno prisotni doping, kaže zgodbo BBC-ega novinarja, ki je naredil zanimivo test, namreč odločil se je, da bo testiral zadnje protidopinčke ukrepe in sicer tako imenovanih biološki podni list, v kateri podrobno prihodov zvega ne bi šel. Kaj je on naredil? Na internetu, danes imamo internet, vse mogoče, da ga kupimo, je si naročil eritropoetin. Veste, eritropoetin je pač snov, ki vam poveča količino rdečih krvničkov v krvi in izboljša vašo zmogljivost. On je to kupil na črnem trgu, najel si športnega trenerja, šel na testiranje, začel uživati ta eritropoetin in šel na testiranje v laboratoriji protidopinške agencije, kjer je dobil pač neko ustanovili osnovno sliko za poimenovanje biološki potni list, osnovne vrednosti. Potem začel imati eritropoetin in potem, ko se mu je zmogljivost izboljšala za neverjetnih 7%, ko je klance, ki jih je nekoč stežka premagoval, preletel po njih, je šel znova na testiranje. In proti dopinški testi so pokazali negativno vrednost, ki pomeni, da so bili rezultati spremljivi. Bil je dopingiran, testi pa tega niso zaznali. In še danes mislim, da lahko rečem, da so današnji kolesarji, vrhunski kolesarji dopingirani. To bomo zvedli v kasnejših letih in nedvomno sem pripričal, da je bil Lance Armstrong pre nekaj črna ovca v vsem te zgodbi in da so bi pred njim in bi za njim športniki dopingirani. Namreč, če želimo izboljšati športni rezultat,
brez tega, da uporabimo neke nedovoljene sredstva, skoraj da ne gre več, v igri so milijoni, tudi najbolj skoraj da milijarde dolarjev, v športu se vsako leto pretečejo in zato so logično, da bodo iskali poti, kako najboljše skoristiti svoje telo. S tem bi tudi zaključil tudi moje predavanje. Zdaj bi prosil kakšno vprašanje, gotovo da imate kakšno vprašanje. Če bom znal odgovoriti, bom sicer pa bom poskusil, ali da na spletno stran odgovor in pa potem tudi že. Hvala.